kako da rečem, da bomo vsi razumeli, če dobimo več sredstev, lahko z večjimi sredstvi tudi razpolagamo. Konkretnih dogovorov ni bilo, jaz se nisem nič konkretnega dogovarjal, zaradi tega, ker dokler niti ne vemo, kaj ta projekt prinaša, ali bomo ta projekt šli, ali ne bomo šli, ali se bomo odločili za nadaljne postopke, v tem trenutku ne moremo. Ja, ampak vendar TEŠ je že vložil vlogo za spremembo okoljevarstvenega dovoljenja v okviru tako imenovanega integralnega postopku, po katerem bo potem oddal izdelano poročilo o vplivih na okolje. Ne vem, mogoče na ministrstvu veste, kje je ta postopek? Zdaj to vlogo bi verjetno prejela agencija RS za okolje. Imamo samo podatek, pač, da vse je lahko mi vložena, kako že ne vloga, najava spremembe. Mogoče na TEŠ veste, v kateri fazi ta postopek? V Termoelektrarni Šoštanj smo konec decembra dali prijavo spremembe. To je prvi, pač po zakonodaji, je to prvi del, ko moraš nekaj prijaviti, da dejansko agencija sploh ve, kaj imaš v bodočnosti namen narediti. Integralni postopek je še daleč. To bo nekje mogoče v roku 3 mesecev in v 3 mesecih bo tudi presoja vplivov na okolje znana in takrat, ko prej ste omenjali, da ne dobite določenih informacij, da ne vidite, da ne dobite študij in tako naprej. Presoja vplivov na okolje je popolnoma javna zadeva in v presoji vplivov na okolje bojo dokumenti znani, popolnoma bojo znani z vsemi številkami. Vi želite to pokomentirati? Jaz bi sem dodal, ne pozabljati mojih besed. Pripravljeni sprejeti vsakogar, da se pridruži, da sodeluje, nadzira. Nimamo teh težav zaradi tega, ker smo povedali, odločamo se skupaj. No, jaz bi samo en komentar dala na to, okoljsko poročilo je že znano, ampak okoljsko poročilo temelji na izdelanih študijah, osnovnih raziskavah. In ponovadi te osnovne raziskave, jaz še ne poznam primera v Sloveniji, da bi bile priložene pri javni razgrnitvi okoljskega poročila. Mi smo 3 leta čakali v enem primeri, pa še v drugih primerih, za osnovne študije, ki so osnova izdelave okoljskega poročila. Govorimo o različnih stvarih. Eno so študije, monitoring, raziskave, to so različne zadeve. Okoljsko poročilo pa temelji na vsem tem. Gospod Macer, jaz vaš na koncu vprašam še za en komentar. Zagorski župan Matjaž Švagan je enkrat v kontekstu Lafargea izjavil, da nobenemu onesnaževalcu brez podpore lokalnega okolja dolgoročno ne more uspeti. Kako je vam uspelo še enkrat zanimirati celotno Zasavje, da je stopilo skupaj v boj proti onesnaževalcem? Zdaj, najprej, če ste že omenili župana, jaz sem mu lahko za vsak javno zahvalen. Da imeti takega župana, kot ga imamo v Zagorju, je velika sreča. In jaz sem bil z njim na marsikaterem sestanku in vpričal mene, je zagovarjal interes občanov, čeprav je padal po njem, ko je bil še politik. In ko se je ves čas govorilo, da bo pač Zasavje propadlo, da bo težka industrija propadla, da bo če bo šla cementarna elektrarna in tako naprej, da se bo te stvari ustavila, da bo konec sveta, ampak seveda to so težki časi, ampak pride čas, ko je treba pač obrniti nov list in župan je videl dosti daljši naprej, tako kot smo to mi verjeli, da enkrat moramo na to pot in jaz mislim, da Zasavje je že iz najtežjega ven. Je pa dejstvo, da situacija, kakršno smo mi doživljali, v bistvu v tej situaciji so bile samo 2 možnosti, ali se naučiš živeti kleče, ali pa ostaneš, pa se pač upreš. In mi smo se uprli in z nami, po moje, je dosti veliko število ljudi, da na koncu, da smo tukaj cajt ustrajali, da smo uspeli. Drugo je pa seveda, mislim, zdaj, ko probam povzeti današnjo okroglo mizo, še enkrat se je pokazalo ta nezaupanje, za katerega je, jaz trdim, kriv sistem, ki ga fura država. Nezaupanje ljudi.
Jaz ne trdim, da ste krivi vodstvo elektrarne, da je danes tako vzdušje, daleč od tega. Niti ne trdim, da so zdaj točno ljudje na MOP-u pa na ARSO, da jih ne štejemo, kateri odgovorni, ne? Ampak dejstvo je, da sistem, ki se dopušča, se pelje že kar nekaj let, kar pomeni, da kapital dirigira in spremembe okoljske zakonodaje in prepreči vključevanje civilne družbe in dovoljuje, da se dogajajo stvari, ki se res ne bi smele narediti, pa jih na koncu dokažeš, pa ni noben za nič kaznovan. Mi smo na sodiščih vse te krivice dokazali in eden od vseh krivcev ni bil za nič kaznovan. In potem, v bistvu, ko ljudje skozi vse te zgodbe grejo, danes izpade kot, recimo, tukaj trije šuhtamo ljudi proti vam. Ampak verjemite mi, jaz sem zato tukaj, ker sem to doživel in ne verjamem in ne vidim, da se je sistem spremenil. Zato sem tukaj. Zato, ker so te ljudje v istem sistemu tukaj. In se bojim, da se jim pač ne bo ponavljala zgodba, ki se je nam. Ker še vedno, predvsem politiki vidijo ljudi in stranke v postopku in nevladne organizacije kot tiste, ki jih, ne vem, na koncu smo ekoteroristi, ne bodi jih treba, kot tiste, ki zavlačujemo razvoj, kot tiste, ki smo, bom rekel, zaviralci razvoja in tako naprej, da ne govorimo kaj vse. Ampak na koncu, če pa teh ljudi ni zraven, se pa speljejo tukaj umazane zgodbe, da se pa ljudje v končni fazi vedno oprejo. In to, kar je prej župan rekel in kar ste me vprašali, seveda je imel prav, lete, politika s tem, ko izda dovoljenje neki tovarni na način, na katerega ne bi smela izdati dovoljenje, to, kar se je zgodilo z Lafargeom, ni naredila usluge Lafargeu, ne? Ona je v začetku mislila, da mu je naredila uslugo, ker mu je dala okoljevarstveno dovoljenje, ampak mu ni. Ona mu je z izdajo tega dovoljenja pod temi pogoji, kot se je to počelo za Sajo, ustvarila samo nek totalen konflikt med tovarno, prebivalci in med okoljem. In samo vprašanje časa je bilo, kdaj bo zadeva padla. To pomeni, sami tisti v tovarni, ki so furali ta proces, in tisti na državnem nivoju, ki so ga dovoljevali, so ustvarili ta konflikt. In če do tega konflikta pride, zgodba je slej ko prej končana. In tovarna bi mogla že naprej vedeti. In upam, da se vi zavedate, če ste stopili na to pot, ste zelo na težki poti, če ste še tukaj iskreno, imate dober namen, na težki poti ste zaradi preteklosti, ki je v Sloveniji pač praksa, ne? In drugo, recimo, če sem malo pokarikiran, skoraj pa lahko rečem, leta, ste se pohvalili, da imate dober luft in da imate odlično čistilno napravo. Nič nam rekel, da nimate. Ne eno, ne drugo. Ampak, ne vem, nimate najbolj sreče, ker v Anhovem imajo boljši luft. Ni dolgo nazaj so se tam hvalili, da imajo najboljšega. In evo, to je to. To je pa glavno to. Tako da, veliko energije bo treba, če bo ta hotel naprej pa lahko. Hvala lepa. Jaz bi še enkrat. Vidim, da veste, poznate postopke, veste, kje so težave. Vzemite si čas, skupaj z našimi organizatorji, pripravite pobudo, na kakšen način, kje se želite vključiti, kje vas lahko, da boste vsem zraven. Če ne dokažemo, če nas dobite, oziroma če mi ne vidimo, če ne najdemo, če karkoli narobe, boste prvi primer, samo najte način, mi vam dajemo roko, mi se odpiramo tukaj, vemo, da so slabe prakse, tega ne želimo tukaj ponoviti. S tem bi jaz zaključil danes, bi pa tamle gospod generalni, gospod Nikolič bi rad nekaj povedal. Ga bom jaz malizal, tako da prosim, da stojim glede na to, da si tukaj, da poveš par besed. Slište, ne? Ne, ko bom malo z rokem krilo, oziroma bom kocke uporabil, ker gospod Zgodnik je rekla, da bi bilo res fajn po kmečki slišati, ne? Jaz nisem tehnik, zelo veliko tehničnih podatkov, zelo veliko proceduralnih podatkov smo slišali. Jaz tega tudi ne razumem, iskreno. Pač, jaz ponavadi, Einstein je enkrat rekel,
če nekdo res nekaj obvlada, zna to razložiti 6-letnim otrokom. In jaz od svojih sodelavcev želim, da me razložijo kot 6-letnim otrokom. Zato prvo vem, da bom jaz razumel, pa da moji sodelavci res vejo, o čem govorijo. In mi se o tem sozažigu že 3 leta pogovarjamo. Pred 1 letom smo prišli javno ven. Mislim, da bolj javno, kot smo prišli, nismo mogli priti. Nismo prišli na trg v Šoštanju s transparentom, mi bomo kurili odpadke. Ne, tega nismo naredili. To je res, smo pa javno povedali in od takrat naprej se z vsakim, ki se hoče z nami pogovarjati, pogovarjamo. Danes smo tukaj v precej sovražnem okolju. Seveda. Priznamo. Nismo sami krivi, je gospod Macer lepo povedal, kriva je preteklost. Ampak jaz vedno pravim, mene preteklost v tem trenutku ne zanima. Jaz poskušam s svojimi dejanji narediti boljšo prihodnost za vse nas. Za vse nas. Za vse nas. Za vse nas. A lahko... Glejte, študije še ni. Študije se dela. Zdaj pa gremo na kmečko razlago. Koliko od vas ali pa vaših otrok igra Minecraft? Evo, eni vejo. Glejte, tam daš 9 do 9, ne? Crafting table ima 9 enot, ne? Gremo. To se pravi, mi bomo dali 9 enot, v tem trenutku skurimo 9 enot premoga. To je tole. Recimo 9 takih kock vzamemo, nad temi kockami imamo en dimniček. Vse čistilne naprave dimnih plinov, zelo velikih, jaz bom rekel, da imamo eno. Ki, smo slišali od MOP-a, so nad vsemi evropskimi standardi. Ne, gledajte, to je dejstvo. Ni dejstvo to. To je samo, a lahko povem. Torej, in zdaj mi pravimo, in gospod Macer je to lepo je začel v tej smeri, kaj so ključne vprašanja pri celem projektu. Mi zdaj pravimo, mi bomo eno kocko premoga, ki tudi povzroča podobne stvari, kot so jih tukaj omenili, nadomestili z eno kocko SRF-ja. To je zelo enostavno, po kmečko. Eno kocko premoga nadomestimo z eno kocko SRF-ja. In ključno vprašanje, ki je, kaj je tukaj noter. In kdo nam lahko zagotovi? Kaj pride ven, je ključno vprašanje? Ne, zato ker masni tok vedno pravi, ko daš nekaj v proces, dobiš kemično reakcijo in pride na konc vedno nekaj ven. Energija plus odpadek, plus emisija. Zdaj imamo emisijo iz 9 kock premoga. Potem bomo imeli emisijo iz 8 kock premoga in 1 kocke SRF-ja. In študija bo narejena, ne vem, verjetno opcijska, to se pravi, kakšno kvaliteto SRF-ja bomo dodajali premogu, ki ga že zdaj kurimo, premoga bo zdaj manj, SRF-ja bo nekaj več. Naše zahteve glede SRF-ja, ki jih je omenil tudi direktor Tašler, so take, da zahtevamo minimalne primesi klora, ki je problematičen težkih kovin. In na podlagi tega bi po naših preliminarnih študijah mogle biti emisije boljše kot iz 9 kock premoga. Torej se bodo emisije in negativni vplivi na okolje zmanjšali. Seveda bo pa potrebno zagotoviti, in tukaj je catch, in tukaj bomo mogli zagotoviti tudi mi, monitoring nad vhodno surovino za tole zadevo, to se pravi filtre dimnih plinov in ostale zadeve, že zdaj veliko plačujemo, ampak že zdaj zaradi 9 kock premoga moramo plačevati in ne bo nobene razlike potem, ko bomo dodali eno kocko SRF-ja. In če bomo tukaj zagotovili
ustrezno kvaliteto vhoda, bo tudi emisija taka, kot jih bojo študije napovedale. Ja, zato ker dokler ne bomo obskurali prve kocke SRF-ja zraven 18 kock premoga, tako ne bomo vedeli. Vse si dela na žolne študije. In vse, kar pravimo, pripravljeni smo vršiti dialog v celem postopku do končne pridobitve okoljevarstvenega dovoljenja. To bo pridobljen, če bo na podlagi natančnih raziskav meritev, to se pravi, kaj gre noter, kaj ne bi šlo noter in kaj je dovoljeno, da gre noter v peč. To se bo tista 1 enota na 9 enot. In če bo to izpolnjevalo neko kvaliteto, bo potem tudi emisija znana. In pripravljeni smo dovoliti tudi naprej, tudi neodvisne strani, ne vem, občine Šoštanj, občine Velenje in vseh zainteresiranih občin. Ne. Prosim? Ne moramo poskusiti narediti. Na podlagi, se pravi, pač masne tokove pač se zaračuna in to je enostavna kika. Gospod Nikolič, meni se zdi, da se s to predstavitvijo odprli še več vprašanj. Se pravi, mislim, imamo ogromno vprašanj, na katere v tem trenutku ne moramo odgovoriti. Na nekaj vprašanj, danes smo tukaj, da pokažemo, da smo se pripravljeni pogovarjati. In to se pravi, čez 3 mesece, ko bo presoja vpliva na okolje narejena, so pripravljeni mi sklicati še en tak sestanek, predstaviti, jaz pravim, tudi, kaj ste rekli, da se ne predstavlja, se pravim, teh izrazov se jaz ne zapomnim. Ne, to, kar ste rekli, da ta končna presoja je objavljena, ni pa podlag objavljena. Vse podlage smo pripravljeni objaviti, nima nobenih težav, recimo jaz ne vem, zakaj pač direktor ni naštel vseh potencialnih dobaviteljev, ki jih lahko kar naštejemo, ker so vsi, ki se z odpadki v Sloveniji ukvarjajo, nekateri so že tam, nekateri bojo tam čez 2 leti, ampak tudi, ki se pogovarjamo o, ne vem, Gorenje Sorovini, o Kostaku, o RCOR-ju v Ljubljani. Ja, vprašali ste, da ne boste rekli, da nečesa ne vemo. Mi veliko vemo. A sem povedal? Glejte, lahko. To je vprašanje, na kjer ne bom težko odgovorim, ker ne streljamo s patroni, ki ne izstrelijo. Jaz samo en komentar, da dam na to zadevo. Namreč prav to sem prej omenila, kako vse se lepo promovira, našteva, kako bojo super monitoringi. Me pa zanima, kako boste zagotovili verodostojni monitoring, ker do zdaj v Sloveniji ne vem, če kateri monitoring spod verodostojen. In pa tudi to je skrb zbujajoče, da vi tukaj v tem prostoru imenujete to okolje sovražno okolje. To je okolje ljudi, ki tukaj živijo. Dobro, veste, tudi pač, ko greš igrat nogomet ali pa košarko v goste, pač si v sovražnem okolju, zato ko vsi pač navijajo proti tebi. Ni res. Tako da,
Tako da se pravim, danes smo slišali res žal veliko demagogije. Pripravljamo vam, se pravim, mi smo pripravljeni, te še pripravljeni, oni so strokovnjaki, načeloma bojo mogli pač prepričati tudi nas na KSE, da je sežig smiselen. Dajte, lahko poje do konca. Te pravim, danes, dajmo reči, da je to bil uvoden sestanek. Mi tako, že v tem trenutku pripravljamo presojo vplivov na okolje. Šele na podlagi presoje vplivov na okolje se bo lahko merno in normalno pogovarjali o tem, kaj in kakšne vplive sežig nosi, ker sežigamo že. Ja, sežigamo že in to, kar sem rekel, eno enoto premoga bomo zamenjali za eno enoto SRF-ja. Če se bo pokazalo, da s tem ne slabšamo vplivu na okolje. Če bo vplivi na okolje negativni, se tega ne bomo šli. Pika. In dajmo danes tukaj zaključiti. Hvala lepa, gospod Nikolič, super. Meni je zelo žal, da niste hteli priti na oder. Vas smo povabili kot enega osrednjega govorca. Zdaj ste si vzeli ta prostor kar iz publike. Žal, da že niste se pridružili že v začetku večera. Zdaj bi pa jaz res, jaz se opravičujem, Teš imel zdaj kar veliko besede. Jaz sem rekla, da bomo počasi zaključili. Rada bi povedala, se opravičujem. Bomo to v neformalnem delu upravili. Ostajamo seveda tukaj, pa ostajamo v predvirju. Rada bi povedala, da so poleg predstavnikov HSE-ja, Teša, tudi z nami predstavniki iz Anhovega, ki imajo zelo, zelo krute usode, zato, ker jih je pravzaprav zapustila res celotna država, vsi mehanizmi, ki bi jim omogočali zadovoljivo zdravo življenjsko okolje, so odpovedali, pripravljeni so deliti svoje zgodbe z vami. Veste, da je situacija tam tako kritična, da so se tudi v stroki zdravnikov in zobozdravnikov odločili napisati javni poziv. Ta tema bo tudi naslednja tema naše naslednje okrogle mize, ki jo danes že napovedujemo. Rada bi še zaključila s tem, da ste nas po tistih nekih negotovih trenutkih, ko smo pravzaprav poslušali sam naš notranji glas, ko smo čutili, da nekaj moramo narediti, da se začne soočati argumente, podprli s podpisom peticije, tako na spletu kot v fizični obliki, v številu, ki danes presega 2000 podpisov, da je peticija še vedno na voljo, da se nam lahko vedno pridružite, predvsem zato, ker verjamem, da vsi mi, bom ponovila, kar sem rekla na začetku, radi živimo v Šaleški dolini in ker verjamemo, da se lahko po mnogih letih izkoriščanja in degradacije postopno v njej spet ustvari zdravo življenjsko okolje. Hvala, da ste bili danes z nami. Spremljajte nas na spletu, na Facebooku in pa v avli nadaljujemo s pogovorom.